Pozdravljeni. Moje ime je Blaž Tropenauer in sem vodja projekta izgradnje največjega fotovoltaičnega polja v Sloveniji in širši okolici. Instalirana moč tega polja znaša kar 4 MW. Zaposlen sem v podjetju Talum, ki se ukvarja za proizvodnjo aluminija in aluminijevih zlitin. Fotovoltaično polje se razprostira na površini 10 hektarjev in imamo še veliko prostora, ki je namenjen za to vrstne projekte. Torej, fotovoltaično polje je locirano v kraju Kidriče v Prptuju. Postavljeno je na bivšem odlagališču odpadkov, ki je sedaj sanirano. Z izgradnjo tovrstnih objektov pa dosežemo v bistvu dokončno sanacijo odlagališč. Na razpolago imamo še 46 hektarjev za tovrstne namene. Fotovoltaično polje smo uspeli zgraditi v pičlih 7 mesecih. Kljub izredno težkim vremenskim pogojem, ki so vladale v drugi polovici leta 2010. Torej, delali smo v zimi, v snegu, v blato in želel bi se na koncu še samo zahvaliti našim izvajalcem in mojemu projektnemu timu iz Taluma. Moje ime je Damjan Semej in prihajam iz podjetja CNG d.o. Ljubljana. Pri izgradnji tega projekta sem bil odgovorni vodja investicije. Elektrarna je bila priključena na omrežje lanskega decembra. Prvi rezultati proizvodnje pa že kažejo na dober izplen elektrarne, ki je v povprečju od 5 do 7% boljši, kakor je bil planiran v preliminarnih situacijah. Solarna elektrarna za svojo proizvedeno močjo zadostuje za do cirka 1250 gospodinjstev, glede na povprečno porabo gospodinjstva na letni ravni v Republiki Sloveniji. No, če me vprašate, zakaj je projekt toliko ali zakaj projekt toliko odstopa od ostalih, projekt se kaže, da bo dobičkonosen, projekt se skozi svoje neto donose vrne v 10 do 12 letih pri zagotovljenem odkupu električne energije za obdobje 15 let. No, na tem mestu, v tem trenutku bi se želel zahvaliti svojim poslovnim partnerjem, kompletni projektni skupini, še posebej pa strokovnemu timu podjetja Talum d.d.